Zdravo in dobrodošli v Lidlovi Vitalnici. Moje ime je Žalbel in danes gremo plavati. Natančneje, tole deževno popoldne bomo izkoristili, da osvežimo naše plavalno znanje pred poletjem. A greš plavati? Pred nami je poletje, ko se z otroci pogosto znajdemo v bližini vode, zato je priporočljivo, da predhodno preverimo prilagojenost na vodo in osvežimo naše znanje plavanja. Naše punce so glede na starost na različnih plavalnih stopnjah. Mina je praktično že samostojni plavalec, Tula je že zelo suveren plavalec, vendar ne še samostojen, medtem ko Flora se pa še ne dobro prilagaja na vodo. Prvi korak pri učenju plavanja je prilagajanje na vodo. Otroci preko igre izgubijo strah pred potapljanjem glave in dobijo občutek za vodo. Z različnimi vajami razvijamo občutek za plovnost in drsenje. Skozi sklop vaj in igro se otroci dodatno prilagodijo na vodo, na potapljanje glave in izdihovanje pod vodo. Kaj se boš? Prilagajanje in učenje je vedno postopno in prilagojeno otrokovim sposobnostim. Pazimo, da otrok nima slabe izkušnje. Ne vem, če veste, ampak v Sloveniji imamo izredno dobro razvit nacionalni program plavalnega opismenovanja. Skoraj nemogoče je, da bi otroci zaključili osnovno šolo in pri tem ne znali plavati. Otroci, tudi plavalci, morajo biti v bližini vodnih teles vedno pod nadzorom staršev. Nikoli tudi za trenutek ne smemo spustiti otrok izpred oči. Zavedati se moramo, da je utopitev tiha, to ni nekaj glasnega in obstaja veliko možnosti, da v primeru nesreče tega ne bomo slišali.